Živijo, Bog da je lepo zdrav. Danes bomo govorili o obhajilu pod obema podobama. In sicer, zakaj v latinski maši, oziroma zakaj bi mogli v vsaki maši biti obhajeni samo pod eno podobo. Preden začnem, bi rad še nekaj rekel, in sicer, da govorimo o obhajilu pod obema podoboma, oziroma pod eno podobo, ne se pravi pod podobo kruha ali pa pod podobo vina. Ne govorim o vrsti, ane species, ampak o podobi. Osebno mislim, da je termin bolj primeren, ker kar dejansko zaužijemo v svojemu bistvu drugačno. Zaužijemo Kristusa, ki pa je pod podobo vina in pod podobo kruha. In zato se mi zdi, da je uporaba besede podoba bolj primerno, kot uporaba besede vrsta. Ker vrsta bolj nakazuje nekaj, kaj to je, nekako to zgleda. Mogoče se bo kdo najdel, ki bo hotel o tem bolj točno razpravljati, pa je povabljen, da napiše kaj v komentarje. Pa dajmo začeti, kot se zagre z molitvijo v latinščini. Oremus, prijatelji, in nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Pater noster, qui es in celi, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Panem nostrum, quotidianum da nobis hodie, dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Nomine Patri et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Uvedba obhajila pod obema podobama v 20. stoletju. Uvedba obhajila pod obema podobama za laike v 20. stoletju se je začela kot posledica neposlušnosti papežev. Prispevala je k pomankanju strahu Božjega, k oskrunjenju in bogoskrunstvu. Zdaj, nekateri katoličani se zmotno in heretično verjamejo, oziroma so zmotno in heretično verjeli, da je treba obhajilo prejeti pod obema podobama, ali da Kristusa prejmejo popolneje, če prejmejo sveto obhajilo pod obema podobama. Prav tako je to privedlo do razširjenja uporabe izrednih delivcev svetega obhajila, se pravi laikov, ki deluje sveto obhajilo. Ta nekak zahteva, ta zmota, potem, da je potrebno prejeti pod obema podobama, je prispevala k temu, da se razširja uporaba izrednih delivcev svetega obhajila. Ker eden drži kelih, eden drži ciborje s hostijom, eden drži kelih in tak naprej. Da pa ljudje sami vzamejo in pa sami intinknejo. Sami pomočijo hostijo v kelih. Ampak je self-intinction, to, da sam pomočiš hostijo v kelih, je proti kanonskem pravu. Mnogi katoličani zmotno menijo, da je ta praksa v cerkvi običajna. Vendar je resnica, da je obhajilo pod obema podobama dovoljeno le pod določenim pogoji. In tudi to omejeno dovoljevanje obhajila pod obema podobama za laike je bilo izsiljeno od svetega sedeža zaradi razširjenja neposlušnosti nekaterih vernikov. Se pravi, obhajilo pod obema podobama torej ni obvezno. Ne, ni obvezno, ni potrebno, ni zaželjeno. Čeprav je duhovnik, ki daruje mašo, dolžan prejeti sveto obhajilo pod obema podobama, podobo kruha in vina, laikom ni potrebno prejemati svetega obhajila pod obema podobama. Čeprav je bilo v zgodni cerkvi, in to je res, v zgodni cerkvi je bilo sveto obhajilo laikom dano pod obema podobama, pod podobo kruha in pod podobo vina. Ampak kljub temu je cerkev pod vplivom številnih in tehtnih razlogov uvedla obhajilo pod eno podobo, pod podobo kruha. Nadalje je kot anatemo razglasila vse,
ki so to prakso obsodili. Zdaj, zakaj je cerkev dovolila obhajilo pod eno podobo, oziroma zakaj je uvedla obhajilo pod eno podobo? Čeprav praksa obhajila pod obema podoboma sama po sebi ni teološko oporečna. Ni teološko oporečno to, da prejmeš obhajilo pod obema podoboma. Se v vzhodnih cerkvah še zmeri je obhajilo še zmeri pod obema podoboma. In ni nič narobe samo po sebi teološko gledano, s tem, da prejmeš Jezusa Kristusa pod obema podobama. Je pa praksa, ta praksa prejemanja pod obema podoboma povzročila številne resne težave. Je povzročila veliko pomislekov, veliko teoloških zmot in veliko zlorab. Naprimer, prvo je očitno nevarnost razlitja in se pravi profanacije Kristusove krvi, Kristusa. Potem je zmeda pri učenju glede resnične prisotnosti. Se pravi, razmišljanje, da je Kristus ni prejet v celoti, če ga zaužiješ samo pod eno podobo. Kar ni res. Bomo o tem tudi govorili. Pol je jasno tudi zaskrbljeno zaradi nehigijenskih pogojev pri uporabi skupnega keliha, se pravi nevarnost okužbe ali pa širjenje bolezni. Pa tudi zaskrbljeno zaradi nezmožnosti nekaterih, vključno z otroki, se pravi njihova nezmožnost uporabe obhajila pod obema podoboma. Stoletja nazaj je cerkev glede na različne pomisleke, kot sem jih navedel, odobrila obhajila pod eno vrsto, pod eno podobo za laike. In jasno je, da so številni svetniki bili obhajeni samo pod podobo kruha, ne da bi to škodovalo njihove svetosti ali odrešenju. In zdaj bi rad šel skozi navedke različnih konciljev ali pa različnih dokumentov in malo bolj razlažil, zakaj je bolje, je priporočljivo, da prejmemo pod eno podobo. Zdaj, Tridentinski koncil, se pravi, to je iz leta tam 1550-1560, pravi tako: če kdo reče, da bi morali zaradi Božjega predpisa ali nujnosti odrešenja verniki prejeti najsvetejši zakrament Evharistije pod obema podobama, naj bo anatema. Nadalje Tridentinski koncil pravi: če kdo zanika, da je v častitljivem zakramentu Evharistije ves Kristus popolnoma in polno navzoč pod vsako podobo in pod vsakim delom vsake podobe, kadar sta ločeni, naj bo anatema. Se pravi, če trdiš, da Kristus ni polno navzoč v kapli vina, ki je posvečeno, da ni Kristus polno navzoč s telesom in krvjo, z dušo, božanskostjo, potem si anatema. Če trdiš, da Kristus ni polno navzoč v koščku hostije, ki ti ostane rok ali pa pade po tleh, ko prejemaš Kristusa v roko, in trdiš, da ti smo koščku, ki je premečken košček, da bi vseboval popolnost Jezusa Kristusa s telesom in krvjo, z dušo in božanskostjo, potem si anatema. Pravi Tridentinski koncil, to je magisterij cerkve. Naprej Tridentinski koncil pravi: če kdo zanika, da je Kristus cel in popoln, vodnjak in avtor vseh milosti, sprejet pod eno vrsto kruha, ker kot nekateri napačno trdijo, tako ni prejet pod obema podobama, kot jih je vzpostavil Kristus, naj bo anatema. Se pravi, če kdo zanika, če kdo zanika, da je Kristus cel in popoln, ko je prejet pod eno podobo, ko je prejet pod podobo kruha, če eden zanika to, zato, ker pravi, in da je njegov argument to, da je Kristus postavil zakrament svete Evharistije pod obema podobama, se pravi, ker je Kristus postavil zakrament Evharistije pod obema podobama, torej iz tega sledi, da če ti si obhajen samo pod podobo kruha, potem Kristus tam ni bil popolnoma in v celoti navzoč. Če kdo to trdi, potem si anatema.
pravi Tridentinski koncil. Nadalje pravi Tridentinski koncil: če kdo reče, da na sveto katoliško cerkev niso vplivali pravični vzroki in razlogi, da bi obhajilo v obliki kruha dajalo občestvo samo laikom ali celo klerikom, kadar ne daruje maše, ali da se je cerkev pri tem zmotila, naj bo anatema. Naprej pravi Tridentinski koncil: sveti koncil, ki ga vodi sveti duh, ki je duh modrosti in razumevanja, duh svetovanja in pobožnosti, glej Izaija 11, in ob upoštevanju navade in sodbe same cerkve uči in izjavlja, da laiki in kleriki, ki ne darujejo maše, niso zavezani nobenemu božanskemu ukazu, naj sprejmejo zakramente Evharistije pod obema vrstama, pod obema podoboma. In vera ne dopušča dvoma, da je obhajilo pod eno podobo zadostno za odrešenje. In potem nadalje katekizem Tridentinskega koncila, ki je edini točni, nezmotljivi katekizem, ne, zato, ker je črka za črko po Tridentinskem koncilu, ki je bil nezmotljiv, ki ima magisterijsko funkcijo, ki je postavil dogme, a ne, za avtoriteto cerkve, za avtoriteto magisterija cerkve, in je kot ta katekizem Tridentinskega koncila edini nezmotljivi katekizem. Katekizem, ki ga imamo zdaj, naprimer katekizem katoliške cerkve, je sta debela bukva, je papež Janez Pavel II. Sam, ko ga je izdal, je rekel, da ga je treba čim prej revizirati, ker je noter velik napak. Tako da, če hočeš točno to, kaj cerkev uči, nezmotljivo, če hočeš do tistega prispol, moraš prati katekizem Tridentinskega koncila. In katekizem Tridentinskega koncila tako prav: glede obreda, ki ga je treba spoštovati pri obhajilu, bi morali pastiri učiti, da zakon svete cerkve prepoveduje občestvo pod obema vrstama vsem, razen duhovnikom, ki daruje mašo, brez avtoritete cerkve same. Se pravi, če cerkev posebej ti ne da avtoritete, da si obhajen pod obema vrstama, ti je prepovedano. Kristus Gospod je res, kot je pojasnil Tridentinski koncil, ustanovil in izročil svojim apostolem pri njegovi zadnji večeri ta najbolj vzvišeni zakrament pod podobo kruha in vina. Vendar ne sledi, da je s tem naš Gospod in odrešenik vzpostavil zakon, ki je odredil njegovo dajanje oziroma zauživanje vsem vernikom pod obema vrstama. Ko govori o tem zakramentu, ga tudi sam pogosto omenja samo pod eno vrsto. Kot na primer, ko pravi: če kdo je od tega kruha, bo živel večno in kruh, ki ga bom dal, je moje meso za življenje sveta, in kdor bo jedel ta kruh, bo živel večno. Tako pravi katekizem Tridentinskega koncila. Jaz bi na to dodal, ker smo začeli z molitvijo, ne? Panem nostrum quotidianum, daj nam danes naš vsakdani kruh. Je molitev, a ne, ki nas jo je Kristus naučil. A ne, ni, daj nam danes naš vsakdani kruh in vino. A ne, daj nam danes naš vsakdani kruh, je zadostno. Se opravičujem. Evo, nadalje. Zakonik kanonskega prava, to je 1917, pravi tako: najsvetejša Evharistija se daje samo v podobi kruha. Baltimorski katekizem, spet, zelo, zelo, zelo dober katekizem. Cerkev ljudem ne daje svetega obhajila kot duhovnikov pod podobo vina, da bi se izognila nevarnosti prelivanja predragocene krvi, da bi preprečila nespoštovanje, ki bi ga nekateri lahko izkazali, če bi bili prisiljeni piti iz uporabljenega keliha. Vsi, in ne nazadnje, da uvržemo trditve tistih, ki so zanikali, da je kri našega Gospoda prisotna tudi pod videzom, tudi pod podobo kruha. Se upravičujem, ampak očitno neče, da bi jaz tu bral. Zdaj, sveti Tomaž Akvinski, zdravnik, doktor cerkve, in največji teolog v zgodovini cerkve, takole piše: Augustin v pridigi Gregory Sacramentarium pravi: vsak sprejme Kristusa Gospoda,
ki je v celoti navzoč pod vsakim drobcem, niti ni manjši v katerem koli delcu, ampak se pod vsakim v polnosti podarja. Naprej, Baltimorski katekizem. Jezus Kristus je celoten in cel v obliki kruha in v podobi kruha in v podobi vina. Naprej, Baltimorski katekizem. Vemo, da pod videzem kruha prejmemo tudi Kristusovo kri, da pod podobo kruha prejmemo tudi Kristusovo kri in pod podobo vina tudi Kristusovo telo. Ker v sveti Evharistiji prejmemo živo telo našega Gospoda in živo telo ne more obstajati brez krvi, niti ne more živa kri obstajati brez telesa. To je Baltimorski katekizem. Den katekizem pija svetega, pija desetega papeža. Prav tako. Tako pod podobo kruha, kot pod podobo vina, je prisoten živ Jezus Kristus s svojim telesom, krvjo, dušo in božanskostjo. Svoje teleso, krvjo, dušo in božanskostjo pod podobo kruha, kot pod podobo vina. Očitno bo pokašljevanje dan zdaj odaje. Se upravičujem, tak pa če. Pa naprej Tridentinski koncil, se pravi 1551 leta po Kristusu. Najsvetejša Evharistija ima res to skupno z ostalimi zakramenti, da je simbol svete stvari in je vidna oblika nevidne milosti. Toda v Evharistiji najdemo to izvrstno posebnost, da imajo potem drugi zakramenti najprej moč posvečevanja, ko jih nekdo uporablja. Medtem, ker v Evharistiji že pred uporabo sam avtor svetosti. Kajti apostoli še niso prejeli Evharistije z Gospodove roke, ko pa je sam kljub temu z resnico potrdil, da je to njegovo lastno telo, ki jim ga je predstavil. In ta vera je bila od nekdaj v Božji cerkvi, da je takoj po posvečenju pravo telo našega Gospoda in njegova prava kri skupaj z njegovo dušo in božanskostjo navzoča pod podobo kruha in vina. Toda telo resnično spada pod podobo kruha in kri pod podobo vina z močjo besed. Toda telo samo pod podobo vina in kri pod podobo kruha in duša pod obema podobama silo tiste naravne povezanosti in sočasnosti, pri kateri so deli Kristusa našega Gospoda, ki je zdaj ostal od mrtvih v večno življenje, združeni skupaj. Poleg tega božanskost zaradi čudovite hipostatske združitve s svojim telesom in dušo. Zato je najbolj res, da je pod obema podobama vsebovano toliko, kot pri vsaki posebej. Kajti Kristus je cel in popoln pod podobo kruha in pod katerim kolim delom te podobe. Prav tako je celoten Kristus navzoč pod podobo vina in pod njegovimi deli. Tridentinski koncil. Evo pa še na kanc, da se še enkrat odkašljem, pridem preberem to zadnji del. Jasno je, spet katekizem Tridentinskega koncila, jasno je, da so na cerkev vplivali številni in najbolj prepričljivi razlogi, ne le za odobritev, temveč tudi za potrditev svojim odlokom splošne prakse obhajanja pod eno podobo. Na prvem mestu je bilo potrebna največja previdnost, da bi se izognili prelivanju Gospodove krvi po tleh, čemur se je zdelo težko izogniti, če bi kelih dajali v velikem zboru ljudi. Naslednje pa bi morala biti sveta Evharistija v stalni pripravljenosti za potrebe bolnikov, in če je Kristus v podobi vina dolgo neuporabljen, se pravi vino, Kristus pod podobo vina bi bil skozi posvečeno vino, bi bilo skozi pripravljeno, spravljeno tabernakljo, za potrebe bolnikov, tisti, ki imajo umret, potrebe maziljenja in zadnje Evharistije, da bi dobil ga pod podobo kruha in pod podobo vina, bi mogel imeti vino skozi tam pripravljeno. In če je Kristus v podobi vina dolgo neuporabljen, bi se lahko vino skisalo. In kaj boš pala? Boš pala stran meto. Če je posvečeno, pa če je to Kristusovo kri. Naprej piše. Poleg tega je veliko takih, ki sploh ne morejo prenašati okuse ali celo vonja vina. Da ne bi torej, kar je namenjeno duhovnemu zdravju,
se moralo izkazati za škodljivo za zdravje telesa, je cerkev najbolj preudarno določila, da se ljudem daje Kristus le pod podobo kruha. Nadalje lahko pazimo tudi, da je v mnogih državah vina izredno malo. Prav tako ga ni mogoče pripeljati od drugod, ne da bi pri tem nastajali zelo visoki stroški in naleteli na zelo naporna in težka potovanja. Nazadnje je bil najpomembnejši razlog potreba po nasprotovanju hereziji tistih, ki so zanikali, da je Kristus cel in popolnoma vsebovan v obeh podobah in trdili, da je telo v podobi kruha brez krvi in kri pod podobo vina brez telesa. Da bi se torej jasneje postavili pred oči vse resnice katoliške vere, je bilo najbolj modro uvedeno obhajilo pod eno podobo, torej pod podobo kruha. Obstajajo tudi drugi razlogi, ki so jih zbrali tisti, ki so obravnavali to temo in ki jih, če se zdi potrebno, lahko predložijo pastiri. To je katekizem Tridentinskega koncila. A bomo še eno? Ali pa še dve? Dajmo še dve. Eno od Tomaža Akvinskega, pa eno iz koncila v Konstanci. Se opravičujem, to pomeni, da bomo še malo bolj pokašljeval, ampak tak je. Evo, sveti Tomaž Akvinski, tako prav. Glede uporabe tega zakramenta je treba upoštevati dve točki. Eno glede zakramenta, drugo glede prejemnika. Glede zakramenta je primerno, da se prejemata tako telo kot kri, ker je polnost zakramenta v obeh. In posledično, ker je duhovnika dolžnost posvečevati in dokončati zakrament. Nikakor ne bi smel sprejeti Kristusovega telesa brez krvi. Se pravi, to je glede zakramenta. Toda strani prejemnika je največja naloga spoštovanje. In potrebna je previdnost, da se ne zgodi kaj, kar je nevredno take velike skrivnosti. Zdaj bi se to lahko zgodilo zlasti pri prejemanju krvi, kajti če bi se z njo neprevidno ravnalo, bi se lahko zlahka razlila. In ker se množica krščanskega ljudstva povečala, v kateri so stari, mladi in otroci, med katerimi nekateri niso dovolj preudarni, da bi bili pri uporabi tega zakramenta previdni, zato je preudarna navada, da se krvi ne da v zaužiti ljudem, ampak da jo prejme duhovnik sam. Popolnost tega zakramenta ni v zaužitvi vernikov, temveč v posvetitvi. In zato popolnosti tega zakramenta ni nič odvzeto. Če ljudje prejmejo telo brez krvi, pod pogojem, da duhovnik, ki daruje maše, prejme oboje, Gospodov pasijon ponavzočuje v samem posvečevanju tega zakramenta, v katerem telo ne bi smelo biti posvečeno brez krvi. Toda telo lahko ljudje sprejmejo brez krvi, niti to ne škodi zakramentu, ker duhovnik v imenu vseh daruje in zaužije kri. In Kristus je popolnoma navzoč pod vsako podobo, kot je bilo prikazano zgoraj. To je vprašanje 76 v si mislim, da vsuma teologija Tomaža Akvinskega. Potem še koncil v Konstanci leta 1415. Prav tako. Nekateri ljudje v nekaterih delih sveta so si drznili trditi, da bi moralo krščansko ljudstvo prejeti sveti zakramenta Evharistije v podobi kruha in vina. Zato je ta sedanji generalni koncil v Konstanci zakonito sestavljen v svetem duhu, ki želi poskrbeti za varnost vernikov pred to zmoto, po dolgem premisleku mnogih ljudi, izučenih v božji in človeški zakonodaji, izjavlja, odloča in določa, da tega zakramenta ne bi smeli prejemati po obroku, niti ga verniki ne smejo prejeti brez posta, razen v primerih bolezni ali kakšne druge nujnosti, kot to dovoljuje zakon ali cerkev. Poleg tega, tako kot je bila ta navada smiselno uvedena, da bi se izognili različnim nevarnostim in škandalom, tako s podobnimi ali celo večjimi razlogi je bilo mogoče uvesti in smiselno poštevati navado, da, čeprav so ta zakrament v zgodni cerkvi prejeli verniki pod obema podobama, kljub temu pozneje prejeli obe podobi le tisti, ki obhajajo mašo, laiki pa le v podobi kruha,
kaj ti potrebno je zelo trdo verjeti in nikakor ne dvomiti, da je celotno Kristusovo telo in kri resnično zajeto tako v obliki kruha kot v obliki vina. Tako v podobi kruha kot v podobi vina. Ker so to navado iz resnih razlogov vedli cerkev in sveti očetje in jo že zelo dolgo spoštujejo, bi jo morali poštevati kot zakon, ki ga nihče ne sme zavrniti ali spremeniti po svoji volji. Tisti, ki trmost ustrajajo nasproti s prej omenjenim, so obravnavani heretiki. Ta sveta sinoda v zvezi s tem tudi odloča in izjavlja, da je treba poslati navodila najbolj častitljivim očetom in gospodom v Kristusu, patriarhom, primarjem, nadškofom, škofom in njihovim duhovniškim vikarjem, ne glede na to, kje se nahajajo, v katerih naj bodo pooblastili tega sveta, tega svetega sveta in pod bolečino ekskomunikacijo učinkovito kaznovali tiste, ki se motijo proti tej uredbi. Tako določa koncil v Konstanci. Evo, upam, da je to pomagal pri razlagi, zakaj se pri sveti maši, če sploh pri tradicionalni sveti maši, zakaj je obhajilo izključno za laike, izključno pod podobo kruha. Medtem, ker je edino duhovnik tisti, ki zaužije Kristusa pod obema podobama. Tako da upam, da je to kakor tok pomagal, se opravičujem za krehanje, tako pa če, ko začne dražta, ali pa ko kakšen noče, da bi kaj govoril. Pa dajmo zaključiti z duša Kristusova posveti me. Oremus, prijatelji. Nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Anima Christi sanctifica me, corpus Christi salva me, sanguis Christi inebria me, aqua lateris Christi lava me, passio Christi conforta me, o bone Jesus exaudi me, intra tua vulnera absconde me, ne permitas me separari et te, ab hoste maligno defende me, in ora mortis me avoca me, et iube me venire a te, et cum sanctis tui laudem te in saecula saeculorum. Amen. Jezus, tebi živim, Jezus, tebi umrjem, Jezus, tvoj sem živ in mrtev. Amen. Amen. Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Bog daj.